Deveti cikl predavanj o pozitivni psihologiji v Cankarjevem domu. Letos o zaupanju. Vsako soboto zvečer ponavljamo za vas. Živjo, lepo pozdravljeni. Spet se vidimo na predavanju sklopa devetega cikla pozitivne psihologije, seveda predavanj iz Cankarjevega doma. Danes v bistvu zaključujemo ta prvi del, prvi sklop, namreč čakajo nas še tri predavanja v živo. Danes pa je z nami, kot vidite, tudi Ajda. Z nami je prvič, drugače je že skrbela odzad, da je vse štimal, da je vse teklo gladko. Danes pa prebija led s kamero, tako da Ajda, povej, kako si kje danes? Živjo, Maja, super, kako si pa ti? Kar v redu, malo je tako vreme, ma se veselim tega današnjega predavanja. Povej, ti si študentka specialne pedagogike, drži? Ja, tako, sem trenutno študentka na absolventskem letu, pred mojim magisterijem, tako da ja, se že veselim, da dokončam svoj študij. Super. In kak je feeling prebit let, biti na kameri, ker zdaj si bila nekaj časa v ozadju? Ja, moram reči, da je malo čudno biti na drugi strani, torej pred kamero, ampak se že veselim, da danes prebijem ta let, da bo potem skozi lažje. Fajn, super. Mislim, da smo vsi veseli, da imamo v bistvu en nov, svež obraz na kameri. Zdaj, danes nas čaka eno super predavanje. Z nami bo doktor Sašo Dolenc. On je že vrsto let vpet v znanost in posredovanje znanstvenih dosežkov, pa razmislekov širši javnosti. Način, kako piše o znanosti, je res nekaj posebnega, ker obravnava namreč zelo široko paleto različnih vsebin, ne izpostavlja le nekih dobrih praks, ampak opozarja tudi na neke težave in pa zagate, s katerimi se srečuje sodobna znanost. Danes bo pa odgovoril na vprašanja, zakaj govorimo o verovanju in zaupanju v znanost, če ta temelji na meritvah in dokazih, kaj vpliva na zaupanje v znanosti med ljudmi, kako najlažje presodimo, kateremu strokovnjaku lahko zaupamo in še mnoga druga. Zelo aktualno predavanje dejansko, glede na ta naš koronski čas, od katerega se pa na srečo že nekoliko poslavljamo, ampak vseeno bo zanimivo poslušati. Tako, Ajda, mogoče na tej točki, da se zahvališ našim sponzorjem, ki nas podpirajo. Ja, seveda. Naših predavanj nam ne bi bilo uspelo organizirati in tudi izvesti za vas brezplačno, brez naših predragih sponzorjev, družbeno odgovornih organizacij. Podprli so nas Zavarovalnica Triglav, AMZS, Video Lectures, Clipping, AX Production, Skupina Primera in Kreativni razvoj in učinkovito sodelovanje z Nastjo Mulej. Iskreno se zahvaljujemo vsem, ki so nas podprli. Ja, res, hvala vsem. Vemo pa, da so ta predavanja ravno za tega brezplačna, ne, in lahko date nekaj nazaj. In sicer vsako predavanje podpremo različne humanitarne in pa dobrodelne organizacije. Za ta naš cikl smo se odločili, da bomo pomagali žrtvam vojne v Ukrajini. Danes preko dobrodelne organizacije UNICEF. Darujete tako, da pošljete SMS s ključno besedo UNICEF 5 na 1919 za 5 evrov ali pa UNICEF 10 na 1919 za 10 evrov. Res vas vljudno vabimo, da darujete. Smo pa za vas tudi pripravili eno lepo presenečenje. Ajda, povej. Ja, za vas smo spet pripravili nagradno igro. Mi sicer podarjamo dve vstopnici za dogodek devetega cikla pozitivne psihologije v Cankarjevem domu. To predavanje bo uživo in sicer za predavanje Martine Peštaj, ki bo 19. aprila ob 18. uri v Kosovi Ladvi dvorani. Predavanje pa bo na temo, kako otroke voditi skozi digitalni gozd današnjega dne.
Igri potekata od danes, od 17.30, 19.30, se pravi čujem, do torka zvečer, do 19. ure na našem Facebook in Instagram profilu. Na Instagramu nas najdete pod uporabniškim imenom maratonpozitivnepsihologije.si. Za več možnosti, da boste izžrebani, pa lahko sodelujete v nagradnih igrah prav na obedvih kanalih, sodelujete pa tisti, ki se boste predavanje lahko udeležili. Odlično, tako da kliknite, pošerajte, sodelujte v nagradni igri, res super predavanje. Zdaj je mogoče še nekaj nakratko o potrdilih, kot že vemo, kot smo že vajeni, povezava bo v komentarjih na obeh kanalih. Kliknete, natančno izpolnite vaše podatke, ime, priimek, elektronski naslov, na to vas preusmeri na plačilo. Plačilo je možno samo z Vizo ali pa Mastercard ali pa drugimi kreditnimi karticami, ki omogočajo možnost spletnega plačila. Na to res opozarjamo. Potem pa boste prejeli na vaš elektronski naslov to potrdilo. Preverite tudi ostale predale, recimo vsile na pošta, reklame, ponavadi se tam lahko tudi skrijajo ti maili. Povezava pa bo aktivna samo 24 ur, tako da res jo poište med komentarji, klikante in izpolnite vaše podatke. Tako da ja, Ajda, kaj bi še dodala, preden začnem? Ja, dodala bom samo še to, da bo ura kmalu 7, tako da bo počas čas, da začnemo z našim predavanjem. Mi vas pa povabimo, da to predavanje delite s svojimi sorodniki, prijatelji, znanci na socialnih omrežjih. In pa tudi, da tekom predavanja zapišete in postavljate vprašanja, ki pa, kot že veste, jih bo na koncu doktor Sašo Dolenc v živo odgovoril. Tako da želim vam, da na tem predavanju uživajte in se slišimo na koncu. Že več kot 120 let skrbimo za varnejšo prihodnost vsakega izmed nas. To je osnovno poslanstvo našega delovanja. A želimo narediti še več. Zato smo povezali naše partnerje iz sveta športa, kulture in gospodarstva. In v naslednjih mesecih se bomo skupaj posvetili ozaveščanju o vseh 17 ciljih trajnostnega razvoja, ki jih je sprejela Organizacija Združenih narodov. Le skupaj lahko zavarujemo prihodnost. Pogumno in odločno. Zavarujmo prihodnost naslednjih generacij. Ustvarimo bolj trajnostno in pravično družbo ter zmanjšujmo naš vpliv na podnebne spremembe. Ustvarimo prihodnost, v kateri bosta zdravje in dobro počutje na prvem mestu. Tudi vi ste lahko del te zgodbe. Pridružite se nam. In v naslednjih mesecih za obljubo samemu sebi s konkretnimi dejanji udejanjimo spremembe, korak za korakom. Zavarujmo prihodnost. Zavarovalnica Triglav. Povabilo in za predstavitev. Govoril bomo na prvi pogled mogoče nenavadni temi, to je vera v znanost. Ne? Nekaj, kar se zdi na prvi pogled paradoksno. Ampak zato, da nam bo vse skupaj postalo malo bliže, malo bolj jasno, se bomo pa na začetku odpravili na drug konc sveta. Obiskali bomo dve državi, v katerih smo v obdobju trajanja te zadnje pandemije kar veliko slišali. Ne? Obe sta se zelo dobro borili proti okužbam. Obe sta imeli zelo malo stika z virusom. In to na začetku na dokaj podoben način. Ne? Tako da so tako Hong Kong kot Nova Zelandija uspeli zadržati virus zunaj. Ne? In
Hongkong je imel še posebej stroge ukrepe, dolgo karanteno in res je imel malo okužb. Ne. No, kaj se je pa zgodilo zdaj tik pred kratkim, ko je prišel omikron, oziroma ta bolj kužna varianta virusa v obe državi? Nobena ni uspela zadržati virusa zunaj in pri obeh so se začeli primeri zelo hitro množiti. Ne. To vidite tukaj v modri barvi zgoraj. Ne. Ker naenkrat, tam konc februarja, so primeri zelo narasli. Tako v Hongkongu, kot v Novi Zelandiji. No, ampak med obema državama je pa še zmeri neka pomembna razlika. To je pa ta spodnji del grafa. Ta pa kaže, koliko teh, ki so se okužili, je potem zaradi virusa umrlo. Ne. Tukaj pa vidimo bistveno razliko. V Hongkongu je bil delež teh, ki so se okužili in potem zaradi virusa podlegali, bistveno, bistveno večji kot v Novi Zelandiji. V Novi Zelandiji skorda ni smrti, v Hongkongu jih je pa ogromno, kakor vidite. In zdaj po zadnjih informacijah ne bi bilo v Hongkongu, ki ima nekaj manj kot 8 milijonov prebivalcev, okužena polovica ljudi, tako da bo ta davek, ki ga bo virus terjal, zelo velik. No, ampak kaj je zdaj povzročilo to bistveno razliko? Ne? Tukaj imamo grafa, kako so ljudje cepljeni v obeh državah po starostnih skupinah. Ne? Vidimo, da v Novi Zelandiji je precepljenost zelo, zelo dobra. Ne? V Hongkongu pa vidimo nekaj, kar je zelo nenavadno, da starejši niso cepljeni. Ne? Najstarejša skupina nad 80 je skoraj da dve tretjini jih ni cepljenih. In to, kar je črtkano, so pa kitajska cepiva, ki niso tako učinkovita kot mRNA cepiva. To se pravi, da je zaščita s cepivi bistveno manjša v Hongkongu kot v Novi Zelandiji. Ne? In to je prineslo to razliko v deležu smrti, zato ker starejši niso cepljeni. In najbolj nora zadeva pa je, da je samo 15% oskrbovancev domov za ostarele v Hongkongu cepljenih, ne? Kar je res neverjetno. In tole je slika, mislim, da je spred nekaj dni, toliko imajo primerov, da jih ne uspejo niti v bolnišnice spraviti, to je pred bolnišnico, čakajo, da bodo lahko prišli noter. Ne. Ampak kaj je zdaj ta razlika, kaj je pripeljalo do te razlike med obema državama, da je v bistvu stanje precepljenosti tako različno? Ne. Znanje je bolj ali manj v obeh državah dobro dostopno. Ne. Ljudje, če želijo, se lahko informirajo in potem tudi odločijo. Zakaj zdaj v eni državi bolj zaupajo o toliko pomembni stvari, kot smo videli, ne? Ker gre za vprašanje življenje in smrti, zakaj v eni državi toliko bolj zaupajo stroki oziroma znanosti, v drugi pa manj. No, pred zadnjih dneh so te večji svetovni mediji objavili članke prav o tem primeru, kaj se dogaja v Hongkongu, v New York Timesu, mislim, da v Guardianu, so odgovorni za epidemiologijo, pa tudi zdravniki iz Hongkonga poročali, kaj se zares dogaja. Ne. In nekako so se strinjali, da je bil problem v tem, da so mediji v Hongkongu obsežno poročali prav v vsakem primeru stranskih učinkov cepiva. Tako da so ljudje dobili vtis, da to je res nekaj hudega, če se cepiš. Po drugi strani pa prav zaradi te dobre zaščite cele države, ne, ko niso spustili v državo skoraj da nič virusa, niso imeli primerov, da bi ljudje zboleli in zaradi tega mi je
posledice potem, ali pa tudi umrli, ne, in so dobili neko lažni občutek, da je bolj nevarno se cepiti, kot pa preboleti bolezen, ne, tudi za starejše. In na podlagi raznih pričevanj ljudi se je ustvarilo neko prepričanje, da je cepljenje primerno predvsem za mlajše, za zdrave ljudi. Čim si pa malo bolehen ali pa starejši, pa cepljenje ni zate. Ne? No. In posledice so zelo jasne. No, po drugi strani imamo pa Novo Zelandijo. Tukaj je pa ves čas komunikacija potekala res na vrhunskem nivoju. Sama predsednica vlade je komunicirala o teh vprašanjih. Imela je cel štab strokovnjakov za komuniciranje, zaprav za komuniciranje znanosti, ki so sproti gledali, kaj si ljudje napačno razlagajo in potem dodatne načine, kako pojasni določene stvari, svetovali. Ne? Tako da je bila res komunikacija na zelo visokem nivoju in so na ta način dosegali, da so se pač ljudje precepali. Ne? In zdaj tam pač zares ni tak problem, ko je omikron prišel. No in nekak hipoteza ali pa teza tega današnjega predavanja bo, da je vzrok za to razliko med obema državama prav ta vera v znanost oziroma zaupanje v znanost, ki je bilo na Novi Zelandiji bistveno večje oziroma je še zmeri kot je v Hongkongu. Ampak kaj zdaj bolj konkretno pomeni ta vera v znanost, ki je lahko nekaj zelo abstraktnega ali pa tudi čudnega, ne, če tega pojma ne obrazložimo, ker vera pa znanost na prvi pogled nekako ne gre sta skupaj. Ne. Bom pa poskušal predstaviti zdaj v nekem sprehodu skozi nekako zgodovino znanosti, začetke znanosti, vrednote znanosti, odnos znanosti in družbe, probleme znanosti. Na koncu bomo prišli nekako do tega, kaj sploh ne bi bilo to, čemur pravim, vera v znanost. No, učenjaki so se že zelo dolgo seveda ukvarjali s pojasnevanjem sveta in narave. Ampak to, čemur pravimo znanost, je pa nastalo šele pred ne tako zelo dolgo nazaj, pred nekaj stoletji. Zakaj je taka velika razlika med učenjaki, ki so delovali pred začetkom moderne znanosti in učenjaki, ki so delovali v obdobju moderne znanosti? Ena od bistvenih razlik je, da se je znanje pred začetkom moderne dobe skrivalo praviloma. Ne? Bilo je nekako strateško pomembno. Ni se delilo. Oziroma, če se je že delilo, se je delilo v nekih ozkih krogih. A so bili to pač bolj, kaj vem, samostani, knjižnice ali pa preantiki je bilo se malo drugače. Ne? Ampak znanje je imelo vedno neko strateško, nek praktičen vidik. Ne? In nikoli ni bila neka, kako bi temu rekli, javna dobrina. Ne? In tisto, kar se je pa spremenilo v začetku moderne znanosti, je bilo pa prav to, da je postala znanje oziroma znanstvena vednost javna dobrina. To se pravi, ni se več skrivalo. In prav to je omogočilo nek blazen razmah znanja in kakor bomo videli tudi vrednotenja znanja drug drugega, se pravi kritike. Ne? Ključno za ta premik pa je bilo, da se je tvorila neka skupnost učenjakov, ki so je pravimo Pisanska republika. To je bilo nek
zametek temu, čemu pravimo danes znanstvena skupnost. Takrat so pa učenjaki medsebojno komunicirali predvsem preko napol javnih pisem, v katerih so opisovali svoje dosežke, svoja spoznanja in jih potem preko na začetku kakšne osebe, ki je bila nekak centralni vezni člen tega sodelovanja, ko še ni bilo toliko zelo veliko ljudi, recimo pač nek učenjak v Parizu je dobival pisma in potem naprej razpošiljal in nekak usklajeval to komunikacijo. Ne. In ta prav pisanska republika, izmenjevanje znanja, je predstavljalo zametek temu, čemur pravimo znanstvena skupnost, to se pravi celega sistema znanstvenih revij, akademij, konferenc in vsega, kar danes poganja znanost. Ne. No, ampak tisto, kar je res pomembno, je pa na katerih načelih je delovala ta pisemska republika oziroma ta skupnost učenjakov, iz katere se je potem razvila znanost, kot jo poznamo danes. Ne. Ključno je bilo, da so ideje bile javne, da so bile javno objavljene in dostopne vsem. In vsakdo je lahko podal kritiko, prispeval nove ideje. Nikomu ni bilo nekak preprečeno, da bi sodeloval v te izmenjavi idej in kritik, samo če je prevzel pravila, po katerih je ta skupnost delovala. In ta pravila so med drugim niso bila nikoli eksplicitno zapisana, ampak se je nekako prevzemala, da se vrednoti ideje, ne pa tega, kdo je njihov avtor. Ne. Se pravi, da je lahko tudi nek popoln začetnik kritiziral ideje nekoga, ki je bil že ugleden učenjak, če je imel seveda argumente za to. Ne. In v te izmenjavi pisem in idej so lahko sodelovali ljudje, ki so bili iz različnih držav, iz različnih ver. To je bilo še obdobje, ko so potekale v Evropi še verske vojne. Ne. Pri nas recimo so takrat še čarovnice zažigali ne, ali pa vsaj kaznovali. Tudi druge po Evropi. Ne. In takrat so iznašali te učenjaki nek način, kako komunicirati na spoštljiv način, kako odmisliti, kdo je tisti, ki izreka neke ideje. Seveda so se kregali, ne? Ampak v principu so veljale neke vrednote, ki so bile drugačne in ki so omogočile nastanek te skupnosti, ki danes pravimo znanost. Ne? In kaj je bilo radikalno pri teh zametkih, pri tej ideji moderne znanosti, je to, da so bile nove ideje dostopne vsem in prav zaradi tega je bila možna tudi univerzalna kritika. Ne? Se pravi, nihče ni bil izključen, vsi so lahko sodelovali in vsi so lahko tudi kritizirali. In na ta način se je bistveno hitreje začelo znanje graditi in tudi preverjati. Ne? Se pravi, univerzalnost, transparentnost, vse je dostopno in predvsem enakost. Ne? Enakost tega, da so sodelujoči vsaj kot subjekti znanosti, se pravi, ko so sodelovali v tem izmenjavi, se je odmislno, a gre za nekoga, ki je zelo bogat, nekoga, ki je plemiškega porekla, nekoga, ki je ženski je bilo sicer na začetku bolj malo, ampak načeloma ne bi bil to tudi spolna razlika in podobno ne bi bil problem. Ne.
In v Italiji, mislim, da je bila prva profesorca fizike že kar zgodaj, potem pa dolgo časa nič, pa pa spet. Ne. Tako da v tisti prvem obdobju je bila ta enakost res radikalna. Ne. No, pomembno je pa tudi, kaj je bil produkt teh zametkov znanosti, oziroma znanosti potem že kar, ko se je vzpostavila. Danes, ko znanstveniki govorijo, veliko krat rečejo, da je njihov produkt novo znanje. Ne. No, ampak bolj pravilno, saj meni se zdi, da je reč, da je proizvod znanosti konsenz znanstvene skupnosti. To se pravi, ne samo novo znanje, ampak znanje, ki je že nekak sprejeto znotraj skupnosti, ki je skupnost nekak preučila in nekak nihče ni našel dobrih argumentov proti. Ne? In prav ta konsenz znanstvene skupnosti, ta vednost, ki jo tvori sama skupnost po debati, je tisto, kar je nekak najbližji, kar imamo tudi danes temu, čemu lahko rečemo resnica o tem, kako recimo deluje svet, kako deluje narava. No, kaj so pa vrednote znanosti, na katerih vse skupaj temelji? Ne? Ker znanost zares dolgo časa se je iskalo neka univerzalna pravila, po katerih deluje znanost, neko znanstveno metodo. Mnogi učenjaki so poskušali iz vsega preteklega dogajanja v znanosti izluščati neko znanstveno metodo. Pa bolj ali manj to ni uspelo, vsaj ne univerzalno, ne, da bi veljalo za vse panoge znanosti. Ne. Nekako se pa da izluščiti neke osnovne vrednote znanosti. Ne. In tukaj sem jih poskušal nekako našteti, nekaj enakost vseh sodelujočih v tem procesu vrednote, ne, da ni nobene hierarhije, ne, da je res republika, pisanska republika, se je na začetku rekel, ne, da so vsi enakovredni in da se gleda res samo to, kar ima zapovedati, ne pa kdo so. Strpnost, neka maksimalna toleranca, ne, da se aktivno odmisli vse partikularne lastnosti sodelujočih in res gleda samo na njihove ideje. Transparentnost vseh postopkov, idej, teorij, ne, pač vse se javno objavi. Argumentirano soočanje in vrednotenje idej, se pravi, da ideje res gledamo samo skozi to, razumsko, ne pa emocionalno. In poskušamo odmisliti vse predsodke in naredimo sistem tak, da vnaprej poskuša eliminirati možne predsodke. In jasno to, kar je tudi zelo pomembno, da se na koncu s tem znanstvenim konsenzom po neki debati strinjamo, ne? Da vsak prizna, da se je mogoče zmotil, da nek sklep narobe izpeljal, če mu drugi to dokažejo. In da potem, ko pride mogoče neko nova ideja, nova interpretacija, novo znanje, novi rezultati eksperimentov, se pa vse skupaj spet ta pogon spet obrne, ne? In mogoče se znanstveni konsenz malo nadgradi. Znanstvene resnice oziroma teorije so bile veliko krat družbeno subverzivne. Ne? Zdaj, če se spomnimo, heliocentrizem je bil dolgo časa taka teorija, ki je nekako razjedala neko družbeno hierarhijo, ki se je čutila nekako, da se mora sklicevati na nek naravni red. Ne? Zato je bil tak problem, da je ta naravni red zdaj kar naenkrat bil drugačen in to sklicevanje na hierarhijo v naravi nekako ni več bilo koristno za hierarhijo v družbi. Ne?
Podobno tudi pri darvinizmu. Ne? Nekak, znanstvene teorije so lahko subverzivne, ampak sama subverzivnost ali pa nasprotovanje avtoriteti, tradiciji ali pa družbenih hierarhij samo po sebi ni vrednota znanosti. Ne? To, da je nekaj subverzivno, ne pomeni, da če nasprotujemo avtoriteti, to ne pomeni, da smo zato znanstveni. Ne? To je lahko posledica subverzivnost tega, da sledimo resnici ali pa da zagovarjamo znanstveno, konsenz znanstvene skupnosti. Ne? To je lahko subverzivno. Ne? Ni pa sigurno vrednota znanosti to, da gremo proti avtoriteti, še posebej ne proti avtoriteti, ki se oblikuje znotraj znanstvene skupnosti, ki je ravno avtoriteta argumenta. No, hmal po tem, ko se je pojavila, vzpostavila ta pisanska republika, so se pojavile tudi ideje, kako bi zelo učinkovito delovanje te znanstvene skupnosti nekako razširili tudi na celo družbo. Kaj, če bi tudi družbene probleme reševali na podoben način, da bi se težave, ki jih ima tako drugače vodenje skupnosti, države, ljudi, nekako reševala tudi skozi sta načela ali pa skozi sta vrednote. Ki so vzpostavile zelo učinkovito vrednotenje idej znotraj znanosti. No, in na nek način razsvetljenstvo je bilo prav ta poskus, ne, kako te vrednote prenesti tudi na družbo, kako princip delovanja te skupnosti učenjakov razširiti na vso družbo. No, in osnovna ideja je bila, da bi ljudi nekako poskuša čim bolj približati temu idealu učenjaka, ki je deloval znotraj znanstvene skupnosti. To se pravi, da je treba nekako osvoboditi predsodkov, ideologije, ljudi izobraziti in bodo začeli delovati kot odgovorni posamezniki. Ne? Da jih ne bo ne neka prepričanja in ne neke druge emocije obremenjevale pri odločanju, ampak če bodo dobro izobraženi, če bodo razgledani, da se bodo znali odločati. Ne? Tako kot je zanje najboljše na dolgi rok. Ne? In del tega je bila tudi že kmalo priprava enciklopedije, velika renesančnega projekta, ko so poskušali zbrati večino takratnega znanja, ne samo teoretskega, tudi praktičnega, v neko veliko dolgo knjigo, ki bi omogočala prav to, da bi bilo znanje transparentno za vse, dostopno in bi na podlagi tega lahko ljudje postali bliže temu idealu racionalnega človeka. Ne? In seveda tudi uvedba obveznega šolstva in princip enakosti vseh ljudi, ne? Ki je tudi izhajal iz te pisanske republike. No, enciklopedija je bila sama po sebi že subverzivna, med drugim zato, ker je vse znanje združila pod gesla in uredila gesla po abecedi. Ne? In so potem bila neka gesla, ki so imela za določene skupine nek zelo velik emocionalni pomen, skupaj recimo z geslom o kaj vem kako metalurg uliva neke kovine. Ne? Ali pa pol naslednje geslo je bilo pa kako razumeti, ne vem, politično avtoriteto ali pa kako razumeti neko religiozno prepričanje. Ne? Vse je bilo
v nekem sistemu urejeno, kjer je bilo vse na isti ravni pomembnosti na nek način. Hkrati so bili pa tudi subverzivna sama gesla, recimo geslo politične avtoritete je bilo napisano tako, da dobi vladar pooblastilo, da vlada ne od Boga ali pa da mu je dano po naravi, ampak da dobi od ljudi, ki jim vlada in ljudje mu lahko to pooblastilo odozamejo. Ne? Tako da tukaj so že sama priprava te enciklopedije je bilo neko veliko delo, ki je sprožilo potem marsikakšno razpravo. Ne? No, v naših krajih je bil ključen v tem razsvetljenskem obdobju Žiga Zois. Mogoče se premal zavedamo, kakšno res veliko delo je on opravil. Bil je en najbolj izobraženih ljudi tistega časa na področju današnje Slovenije in hkrati tudi najbogatejših, tako da je imel kar veliko denarja in ga je lahko vlagal v razsvetljenski projekte tistega časa. Ne. In eden od teh velikih projektov je, da je jezik, ki takrat mislim, da še ni bil tako poenoten, jezik večinoma dokaj neizobraženih kmetov je želel preoblikovati v jezik, ki bi v pravnem, gospodarskem in kulturnem življenju bil enakovreden drugim večjim jezikom. Ne. In tudi od upravnikov svojih podjetij je zahteval, da mu poročila pišejo v slovenščini. Tako da je naredil res in pač poščilil mlade intelektualce se izobraževati. Tako da je res takrat naredil nek velik preskok, brez katerega bi bili mogoče danes bistveno drugačni na tem prostoru, kot smo. Mogoče zanimivo, ne vem, koliko vas ve, da na tem področju, kjer je Cankarjev dom, kjer smo danes, je bil velik park, mislim, da 3 hektare velik, ja, ki ga je on uredil in noter nasadil različna drevesa, tudi eksotična rastline in to je bila ena od večjih znamenitosti takratne Ljubljane. No, ampak sama ta ideja razsvetljenstva ni imela samo, je bila res neka napredna ideja, ampak je imela tudi zagate, probleme. En od velikih problemov je, da tudi dobro izobraženi in razgledani ljudje niso imuni na zablode in ideologije. Ne. To še danes zelo dobro vemo, ne. Da ljudje ne deluje nujno racionalno, tudi če jih pri tem nič ne uvera. Ne. Imajo vse možnosti, da se odločajo racionalno, pa se vseeno ne odločajo. Ne. Tako, da bi njim koristil. Ne. In znotraj znanstvene skupnosti te problemi niso bili toliko izraziti, zato ker so ljudje takrat, ko so se ukvarjali s temi znanstvenimi vprašanji, lahko bili zelo skoncentrirani, ne, pa usmerjeni, pa to trajalo nekaj časa, potem so pa počeli še druge stvari. Ne. Na splošno v družbi je pa težko ustvariti tako okolje, da bi ljudje dejansko bili ves čas, da bi delovali racionalno in da bi jih druge čustva in podobni vplivi ne bi preveč vrga stira. Ne. No, kako teh problemov so se nekako zavedali že v času razsvetljenstva. Ne. In takrat so tudi razmišljali, kako človek sploh deluje in so poskušali si neke mehanske modele tudi delovanja, ne samo narave, ampak tudi človeka in njegove psihe zgraditi. Ne. No in ena od kar popularnih idej je bila, da človek oblikuje samega sebe tudi s pomočjo čutnih izkustev,
ki jim je priča. Ne? To se pravi, da če smo... Mahansko so si predstavljali, da nekako občutja iz čutov potujejo do drugih organov v telesu preko določenih cevk in da lahko bolj eksotična izkustva te cevke spreminjajo, zboljšujejo, tudi kvarijo, tako da je bila neka cela teorija, kako čutni vplivi vplivajo na obnašanje posameznika. Ne? In mogoče bolj kot zanimivost, da omenim, da so po svetu, predvsem v Franciji, po Evropi, predvsem po Franciji, začeli odpirati limonadnice oziroma temu, bi danes rekli nekako kavarne. To so bili javni prostori, kjer so prodajali takrat še zelo eksotične pijače, kot so bila limonada, kava, čaj, čokolada pa različni likeri. Ne. In vladalo nekako prepričanje, da uživanje teh eksotičnih napitkov izboljšuje prav ta sistem mehanski v telesu. Ne. Seveda pa je treba imeti neko pravo mero. Lahko tudi preveč uživanja določenih teh eksotičnih čajev in napitkov tudi škodi. Ne. In od tele zanimivi knjigi, ki je tukaj pri strani predstavljena, avtorica omenja tudi primer, v katerem se veliko govorilo, ko ne bi neko mlado dekle odšlo v cvetličarno in je bilo tam toliko rož in toliko močen von, da je to ta von toliko prevzel, da je potem izgubila zavest in menda umrla. Ne? O tem so govorili, da potem lahko še posebej za mlada dekleta so taki intenzivni, čutni dražljaji lahko zelo nevarni. Ne? To je bilo spet neko napletanje, ampak v tistem času so na tak način poskušali razumeti, kako ta odnos med materialnim in psiho nekako deluje. No, in zadnja desetletja pa poteka to raziskovanje na bistveno višjem nivoju. Ne. Sama znanost poskuša razumeti, kako delujejo možgani in na ta način tudi, kako bi se mogoče dalo, kaj je zares pomembno, kako vplivati na družbo, da bi ljudje manj bili podvrženi lahko raznim dezinformacijam, da bi kaj so tisti mehanizmi, ki zares vplivajo na to, da se ljudje ne odločajo racionalno, da verjamejo v ideje, ki jim zares škodijo. Ne. No, ampak tudi sama znanost ima določene težave. Sploh že ves čas, pa tudi zdaj zadnje desetletje, ko se v znanosti ukvarja res ogromno ljudi po vsem svetu. Ne. In je neka taka strašno velika znanstvena produkcija, v kateri zares te osnovne ideje znanosti, da so vsi enaki, da se vse ideje nekako predebatirajo in šele potem tvorijo to, čemu pravimo znanstveni konsens, da je to nekako v teh novih razmerah težko udejanjati. Ne. Zadnje desetletja se pojavlja zmeri več študij o sami znanosti. Ne? Ko so recimo farmacevtska podjetja so zainteresirana, da bi potem
znanstvene spoznanja nekako pretvorili tudi v postopke zdravljenja ali pa v zdravila. Ne? In so recimo se lotili še enkrat ponavljati te pomembne znanstvene dosežke, ki so bile objavljeni recimo o zdravljenju raka, ki so bile objavljeni v uglednih znanstvenih revijah in so ugotovili, da kar velik del teh objavljenih znanstvenih študij sploh ne more ponoviti. Ne pride jim isti rezultati kot tistim, ki so jih objavili. Ne. In se je izkazalo, da so bile storene določene napake. Ne. In sama znanost je zdaj nekako v procesu, ko ugotavlja, podobno je bilo recimo na področju psihologije, medicine in še drugih ved, kjer so statistične obdelave podatkov bile zelo pomembne. In tam se je dalo marsikaj, tudi nehote, ne, so znanstveniki, ki so bili toliko željni, da bi dosegali neko pomembno odkritje, ker so od teh pomembnih odkritij odvisne njihove karijere in financiranje. In so potem, ne da bi direktno goljufali, ampak so bili malo premalo kako bi rekel, da premalo debatirali z drugimi učenjaki v svojih idejah, ne, da bi jih upozorili na morebitne napake in se potem te napake začele kopičiti. Ne. In to je zdaj nek kar velik problem v znanosti, ki ga kar znanost za zadnje čase resno nagovarja. Ne. No, tudi Slovenija tukaj ni nobena izjema pred nekaj časa smo s kolegi v okviru spletne strani Kvarka Dabra naredili neko anketo, kjer so lahko slovenski znanstveniki in znanstvenice poročalo o težavah, ki jih imajo in ki jih zasledujejo, s katerimi se soočajo in presenetljivo se je kar usulo. Ogromno smo dobili nekih poročil, ki smo jih potem tudi zbrali in objavili. Ne. In to so problemi, ki se jih treba lotevati, ne, ki jih ne smemo prikrivati, ki so pomembni, ni nič narobe, ne, da se znanost sooči s tem problemi in jih obravnava in ustvari neke saj, mehanizme, kako se lahko odpravljajo. Ne. In tukaj se mi zdi, da je zelo pomembno, da se ves čas vračamo k osnovnim vrednotam znanosti. Ne? In se zavedamo, da znanost ni neko, delovanje v znanstveni skupnosti ni neko naravno ravnovesno stanje odnosov med ljudmi. Ne? Da lahko delujemo v znanstveni skupnosti, se moramo ves čas truditi in tudi mora biti inštitucije oblikovane tako, da se spodbujajo ljudi k temu, da se posebej trudijo, ne? Da te vrednote znanosti ves čas udejanjajo. Tisto, kar je vir marsikaterih težav, je, da se poskuša tudi znotraj znanosti vzpostaviti nek navidezni trg, tekmovanje znanstvenikov in idej in bo potem že trg rešil vse probleme. Ampak to se zdaj mislim, da je že dokaj jasno, da to ne deluje. Ne. In je kar nekaj pobud, kako izboljšati to stanje in mogoče je neka taka lepa zgodba, primer iz glasbenega sveta, ker še, kaj vem, pred pol stoletja je bilo v velikih pomembnih orkestrih zelo malo glasbenic. Ne. Potem pa so prišli na idejo, da bi izvajali audicije za nove člane in članice orkestra za zaveso. In na začetku sicer ni bilo neke velike spremembe, dokler niso uvedli tudi to, da mora glasbenik ali pa glasbenica za zaveso priti
bosa oziroma bos, ki so po načinu hoje že znali ločiti, a je moški ali ženska. Ne. In ko so to še uvedali, je pa kar naenkrat začelo bistveno se povečevati, se je začel povečevati delež žensk v orkestrih. In mislim, da zdaj je vsaj za ameriške velike simfonične orkestre sem prebral, da je že več žensk kot moških v orkestrih. In to, da vnaprej se zaveš, da si lahko pristranski, ne, pa narediš sistem tak, da to odpravi, ne, je nekaj, kar je v duhu teh izvorne ideje znanosti. Ne. No, kaj pol je v bistvu ta vera v znanost? Ne? Kako bi to potem lahko opredelilo? Najprej predvsem to, da so te osnovne vrednote znanosti, ki sem jih nekako poskušal predstaviti, nekaj dobrega, koristnega, nekaj, za kar se je treba zauzemati in jih uresničevati v čim več različnih kontekstih. Ne, tudi, ne samo znotraj znanosti, ampak tudi v družbi, v medijih in podobno. In drugi pomemben del te vere v znanost pa je prepričanje, da je konsenz znanstvene skupnosti najbližji približek resnici, ki ga imamo. Resnici v tem smislu, kako deluje svet ali pa kako preveriti nekaj, neko teorijo. Ne? Da znamo nekako v družbi prebrati, kaj je konsenz znanstvene skupnosti, ker ni nujno, da tisto, kar nek strokovnjak trdi, dejansko izraža konsenz znanstvene skupnosti. Ne. To je neka velik problem ali pa velika zmota, če rečemo, da vse, kar znanstveniki trdijo, da je pač izražen nekak znanstveno vednost, se hit zapletemo, zato ker velikrat se znanstveniki med sabo tudi lahko ne strinjajo. Ne. Ampak tisto, kar je, glede česar je pa že dosežen konsens, ne, v znanstveni skupnosti. Ampak to ne pomeni, da ni še koga, ki mogoče ima kakšne pomisleke, ampak večina pravi, da tisti pomisleki nekak niso tako pomembni. Ne. Ko se tvori nek ta znanstveni konsens, je tisto nekaj, čemur se res plača zaupati. Ne. To je nekaj, čemur pravim, vera v znanost. In tisto, kar je mogoče pomembno, da nekako odnesemo od tega današnjega predavanja, je, da znanost je proizvod kolektiva, znanstvene skupnosti, ne posameznikov, učenjakov, ki nekaj, seveda pač učenjaki imajo ideje, ampak te ideje postanejo znanost šele, ko jih drugi učenjaki sprejmejo, premiseljo, ovrednotijo, povejo svoje protiargumente in v tej debati potem nastaja to, če mora pravimo znanstvena vednost. Ne. In treba se je tudi vedno znova vračati k tem osnovnim vrednotam znanosti. To se pravi vrednotam, ki so osnovale to, čemu smo rekli na začetku, pisanska republika, ne, kako so znanstveniki začeli sodelovati in iz česa se je tvorila znanstvena skupnost. No in po moje tudi bistvena razlika med tema dvema primeroma, s katerima smo začeli, Hongkongom in Novo Zelandijo, ravno tem, da v Hongkongu nekako niso znali vzpostaviti tega zaupanja v znanstveni konsens in vere v te vrednote znanosti. Tam so mediji pač poročalo o najrazličnejših teorijah, ki niso izražale tega, kar je znanstveni
konsenz bil že v nekem obdobju vzpostavljen. Na Novi Zelandiji pa je sama vlada, mediji in cel sistem znal vzpostaviti zaupanje znanosti, znanstvenju konsenzu in vrednotam, na katerih vse skupaj temelji. In kakor vidite, pač to za družbo lahko zelo, zelo življenjskega pomena. Hvala. Deveti cikel predavanj o pozitivni psihologiji v Cankarjevem domu. Letos o zaupanju. Vsako soboto zvečer ponavljamo za vas. Pravi prijatelj vam vedno stoji ob strani. Smo tu, če se kaj zalomi. Tudi ko pridemo na cilj, se ne ustavimo. Vse dokler bo na poti nekdo, ki nas bo potreboval. AMZS. Skrbni za vas. Evo, Ajda se mi je pridružila. Pa smo prišli do konca predavanja. Ne še zbežati. Čaka nas še pogovor z doktorjem Sašo Dolencom. Jaz bi se pa na tem mestu še enkrat rada zahvalila našim sponzorjem, ki so nas podprli. Torej, podprli so nas zavarovalnica Triglav, AMZS, Video Lectures, Clipping, AX Production, skupina Primera in pa kreativni razvoj in učinkovito sodelovanje z Nastjo Mulej. Iskrena hvala vsem našim sponzorjem, ki nam omogoča, da lahko v bistvu dajemo te kvalitetne vsebine naprej. Tako, zdaj pa Ajda, jaz prepuščam besedo tebi, da oblikuješ ta pogovor z Sašotom, ki ga tudi vabim v eter. Dobro večer. Najprej bi se vam želel zahvaliti za vašo izvrstno predavanje na temo vera v znanost. Zdaj bi pa tudi z vami, bi rada, bi vas prosila, če bi nam odgovoril na par vprašanj. Torej, prvo vprašanje bi se glasilo, kaj menite, da so glavni dejavniki, da ljudje dan danes ne zaupajo v znanost? Ja... Zdaj, da ne bom preveč ponavljal tega, to, kar večina poslušalcev že slišala v tem predavanju, mogoče rekel, da se mi vseeno zdi, da se tako skozi leta in stoletja ta vera v znanost globalno povečuje. No? Da ljudje danes vseeno so bolj izobraženi, imajo... več predznanja in lažje lahko pač pridejo do informacij. Ne. Zdaj, zadnja leta imamo težave, če govorimo na splošno, ne. Težave imamo pa pri določenih vprašanjih, kjer neka prepričanja naša ali pa našo, kako bi temu rekel, naš status v določenih skupinah, pogojuje to, da imamo mogoče malo drugačna prepričanja, ne, ki niso, ali pa da ne slišimo tega, kar pravi znanstveni konsenz. Ne. Ko je recimo, in problem je, če v določeni pač skupnosti družbi postane na nek način vrednota, da razmišljamo drugače, kot je znanstveni konsenz. Ne. In tukaj imajo zelo veliko težo mediji. To se pravi, mediji, ki jih ljudje poslušajo. Več ali manj lahko pač vsakdo pride danes do kvalitetnih informacij, če jih zna najti. Ne? Večja težava pa je, če pride do tega razhajanja med tem, kar sliši vsak dan v medijih in tem, kar do česa so prišli učenjaki in velja za nek konsenz stroke, ne, in znanosti. In
To se pač danes pojavlja pri vprašanjih, kjer so določeni interesi v določenih skupinah, da nekako pogledamo stran oziroma pogledajo stran in nočejo videti tega, kar pač trdi stroka. Ne. Najlepša hvala. Potem nam je pa tudi gospa Mojca postavila vprašanje. Danes je veliko raziskovalnih skupin, veliko teorij, ki nimajo 100% dokazov, da držijo. Kako jim lahko zaupamo, če še sami niso prišli do končnih zaključkov? Ja, znanost je v bistvu nek kolektivni proces, ne? In ideje morajo preiti nek proces kritike znotraj znanstvene skupnosti, da jim lahko zaupamo. Ne? Ampak hkrati morajo pa vsi, ki so sodelujejo v tem vrednotenju, nekako upoštevati tudi pravila, da če se pač nekaj pove z argumenti, ne, da se te argumente sliši. In včasih je problem, da določene skupine ali pa ljudje začnejo producirati neko znanje, ki ima sam videz znanstvenosti. Ne. Zares pa vsebina pa nima neke argumentativne teže, ne. In tudi ne bi nikoli prišla skozi to močno vrednotenje same znanosti. Ne. In ravno to vrednotenje znotraj znanstvene skupnosti je tisto bistvo v znanosti. In to mislim, da pač v teh ključnih primerih še zmeri dobro deluje. In sam je problem, da je ta znanstvena produkcija res toliko velika, da imamo tudi ogromno ogromno teorij ali pa tudi znanstvenih objav, ki imajo pa sem videz znanstvenosti. Ne? In tukaj je tisto, na kar je treba biti pazljiv. Ne? Če nekaj pač zgleda kot znanstveni članek ali pa znanstvena raziskava, še ni nujno tudi to znanstvena vednost. Ne? To je tisto, na kar moramo paziti in na kar je treba še posebej biti pazljiv, moramo biti pazljivi, ko to znanstveno vednost, oziroma, ko poskušamo znanstveno vednost povzemati in ko jo predstavljamo v medijih, tako da pač širši krog ljudi dobi iz tega nek vtis, kaj je recimo konsenz znanosti v nekem trenutku. Ne. Moramo paziti, da ne pademo na to, da bi lahko iz enega samega poročila sklepali, da je to že stališče znanstvene skupnosti. Ne, stališče je tisto, kar znanstveniki dobro predebatirajo in se potem pač nekako razume kot konsenz znanstvene skupnosti. Pa mislite, da je ta velika produkcija znanstvenih člankov prav dela tako veliko škodo znanosti zaradi tega, ker se različni znanstveniki želijo dokazovati, nabirati neke točke, titule ali zaradi česa mislite, da prihaja do te ogromne produkcije nekih znanstvenih dognanj? Sigurno zaradi tega, ker v bistvu se delo raziskovalcev vrednoti prav preko njihove produkcije, preko izdelkov in več, ko proizvedejo, večja verjetnost je, da bodo napredovali v svoji karieri, da bodo dobili novo financiranje, tako da sam sistem je bil vzpostavljen tako že pred mnogimi stoletji, ne, da se pač vse ideje javno objavi, ampak tisti, ki je pa prvi nekaj objavil, ne, javno, dobi pa možnost, da se ta njegova prva objava oziroma prvenstvo, ki ga dobi z odkritjem, nekako pretvori v to, da dobi nekaj denarja oziroma da lahko to kot neko svojo referenco potem nosi naprej. Ne. Ni treba zdaj idej skrivati, ne, to je bistvo znanosti, ampak se
tisto, kar se pretvarja nekako v materialne dobrine, je ravno to, da si bil ti tisti, ki si nekaj odkril. Ne. In prav zaradi tega, ker v tem množici znanstvenikov po vsem svetu, ne, zdaj ne vem, koliko milijonov je že znanstvenikov po vsem svetu, ne, vsi objavljajo in vsi nekako tekmujejo drug z drugim, se verjetno se nujno pojavi težnja, da pač poskuša vsak napihniti, ne, vse, kar naredi, da dobi pač čim večji skupiček te nagrade. Ne. In tukaj se pojavljajo težave. In sama znanost se tega zdaj že kar zelo dobro zaveda in tišče načine, kako nekako umiliti to ekstremno produkcijo in kako mogoče prijeti na neke mogoče tudi drugačne načine vrednotenja. Ne. Je pa ta način, da pač se prizna vrednost temu, ki je prvi nekaj odkril, zelo nekako učinkovit in transparenten. Ne. Najlepše hvala za odgovor. Imamo še eno vprašanje. Dobili smo vprašanje, kako lahko zaupamo v znanost, če smo bili že priča škandalov, pri katerih smo videli, da so posamezniki znanstvene dognanja sebi prilagajali zaradi svojih interesov? Ja, seveda. Pač moramo ločiti med konsenzom znanosti in neko znanstveno objavo. Ne? Konsenz znanosti je tisto, čemu lahko zaupamo. Ne? To se pravi neka zelo dobro že preverjena, predebatirana ideja, ki je po možnosti več neodvisnih raziskovalnih skupin jo preverilo. Ne. Tako da, zdaj, če jasno je pa, da se hote ali pa ne hote dogajajo napake, ne, ampak važen je, kako cel sistem deluje in te napake odpravlja ali pa sploh jih zazna. Ne. In tukaj pa mislim, da je znanost kot sistem zelo dobra, zna zaznati hitro pač napake in jih potem pokazati. Jasno, pač to ni idealno, ne, da bi pač ne bi prihajalo do tega, da tudi se objavijo v znanstvenih revijah članki, za katere se potem izkaže, da mogoče je kdo celo kaj potvoril. Ne. Ampak v globalu, če gledamo globalno, svetovno znanost, ne, mislim, da je sistem tudi še zmeraj zelo, zelo dober. Oziroma, nimamo božjega sploh, ne, božjega sistema za vrednotiti te ideje o tem, kako svet deluje, kako narava deluje, kako družba deluje. Ne. Kako pa lahko mi mogoče vidimo kot laiki, katere člane, katero znanstveno dognanje je zdaj znotraj tega znanstvenega konsenza, kako bi lahko to ugotovili sami? Ja, to je zelo dobro vprašanje, ne, ker včasih ljudje napačno sklepajo, ob te veliki množici znanstvenih objav, ne, lahko najdeš nek argument že za karkoli. Ne. Tako da je treba biti pazljiv, da ne izhajam iz enega samega članka, ampak pogledamo recimo, kaj vem, dobro je, če nismo toliko vešči, ne, branja množice razprav z njega področja in da znamo potem tudi vrednotiti in najti tiste, ki so že, ki povzemajo neko vednost, ne, je dobro priporočilo, da sledimo medijem, ki imajo dobre znanstvene novinarje. Ne. To pa verjetno lahko se vsi naučimo prepoznati. Ne. To se pravi, medije, ki imajo posebne skupine novinarjev, ki se ukvarjajo z znanostjo in imajo potem
zmožnost, da se vsaki novem odkritju pogovarjajo s strokovnjaki, preverijo, ne padejo na prvo sporočilo za javnost, ki pride iz kakšnega inštituta, ne? Ampak da zmeri vprašajo še koga iz konkretne stroke, kaj misli o tem, preden potem o tem poročajo naprej. Ne? In kaj vem, veliki svetovni časopisi, kot so New York Times in podobni, ne, pa tudi medijske hiše, ne, imajo take skupine novinarjev, ki to znajo početi. Ne. Pri nas zdaj je vedno večje zavedanje, da je to pomemben del tudi novinarskega poklica, ne, da imaš pač specializirane da ne pokrivajo recimo vsi novinari tudi znanstvenih tem, ker ne moraš, ne, biti toliko več, da bi znal vrednotiti neko odkritje, o katerem poroča z njega inštituta. Ne. In tukaj se izkaže, da je v bistvu večji problem, ko poročajo slovenski raziskovalci v kakšnih svojih odkritjih, zato ker to gre ponavadi kar direktno v medije. Ne. Tisto, kar oni rečejo, gre v časopise in na televizije, ne da bi novinarji vmes morda vprašaš še koga drugega iz tega področja, kaj misli o tem odkritju, ne? Da bi imel perspektivo še enega strokovnjaka, ki ni sodeloval v raziskavi. Ne? To je tisto, kar se pri nas še mogoče premalo počne in zato prihaja tudi do napak, ne? Ko se pač poroča o nekih velikih svetovnih znanstvenih odkritjih, so to te preverbe naredili že drugi znanstveni novinarji, ne, teh velikih svetovnih medijskih hiš, tako da ni tak problem. Bolje pa problem tukaj pri nas. In tukaj imamo pa še kar nekaj dela, tako pač novinarji kot tudi sami znanstveniki, ki morajo nekak po moje prepoznati tudi pomen tega dela. Ne. In komunikacija znanosti je prav to, ne, da prepoznavanje znanstvenega konsenza in potem govorenje ali pa pisanje o tem znanstvenem konsenzu na način, da ga lahko ljudje razumejo, ne, ki niso vešči strokovnega jezika in nimajo predznanja. Ne. In to je neka veščina ali pa stroka, ki je v svetu že kar pač razširjena, pri nas je pa še zelo nekako po vojih. No. In mislim, da se je zdaj med pandemijo izkazalo, da je zelo pomembno. No. Prav zato, ker pač komunikatorji znanosti so tisti, ki so toliko vešči na obeh teh dveh področjih, ne, na področju znanosti in na področju predstavljanja tega v medijih, da lahko to dvoje nekako povežejo. Najlepša hvala za tako izčrpan odgovor. Smo zelo veseli, da ste bili v naši družbi. Z ekipo pa vam želimo še veliko uspeha na vaši osebni tudi poklicni poti in želimo vam še naprej en lep vikend. Nasvidenje. Ja. Nasvidenje, hvala. Živjo Maja, evo, pa se spet slišva. Bilo dober pogovor, res kvalitetno. Mi, dragi gledalci in gledalke, pa smo prišli do konca. Za ta naš celoten sklop smo se odločili, da bomo pomagali žrtvam vojne v Ukrajini. Danes dobrodelni organizaciji UNICEF. Darujete lahko tako, da pošljate SMS s ključno besedo UNICEF 5 na 1919. ali UNICEF 10 na 1919. Še enkrat pa vas opominjamo na nagradno igro, ki poteka na našem Facebook in Instagram profilu. Podelili bomo kar dve vstopnici za dogodek 9. cikel pozitivne psihologije v Cankarjevem domu na predavanje Martine Peštaj 19. aprila ob 18. uri. In sicer na temo, kako otroke voditi skozi digitalni gozd današnjega dne.
Torej, nagradni igri potekata od danes, od 19.30 do torka zvečer do 19.00 na našem Facebook in Instagram profilu. Zdaj pa kar tebi besedo predajam, Maja. Tako, za zaključek vas še povabim oziroma ena nova informacija in sicer spet bomo kreativni. Prihaja 8. konferenca o kreativnosti. V živo bo potekala v petek 15. aprila. Potem bomo pa teden kasneje spet začeli predvajati dogodek tudi preko spleta. Tako da si označite datum 23. april, ko bo prvo predavanje Mete Grošelj in sicer kako notranjega kritika preoblikovati v kreativca. Tako da ja, mi se veselimo spet enega novega poglavja. Še vedno potekajo predavanja v živo v Cankarjevem domu. Začenjamo torej z 8. konferenco o kreativnosti. Prijave bojo kmalo odprte, seveda brezplačno. Vas bomo vse obveščali po naših socialnih omrežjih. Tako da za danes mislim, da smo kar zelo široko zaobšli z veliko nekih novih informacij. Mi pa vam želimo še naprej en lep tudi, če je deževen vikend in se vidimo kmalo. Adijo. Deveti cikel predavanj o pozitivni psihologiji v Cankarjevem domu. Letos o zaupanju. Vsako soboto zvečer ponavljamo za vas.